Rdeča nit etnološko-turistične prireditve Semiška Ohcet, ki so jo v Semiču letos pripravili že 18-tič, so stare šege in navade kmečke Ohceti, ki jih ohranja in predstavlja tamkajšnja folklorna skupina. Na prireditvi pa se jima pridružita tudi ženin in nevesta, ki se resnično poročita. Vse se začne s prošnjačenjem, saj nekdaj mladi par ni imel veliko besede pri dogovoru o poroki. Bodoči ženin je prišel k nevestinim staršem v družbi prostcev, ki so se v njegovem imenu dogovarjali o poroki in nevestini bali, njenem premičnem premoženju, ki so ga v tednu pred poroko pripeljali na nevestin novi dom. V obvezni skrini so se skrivale nevestine vezenine, ki so bile dokaz njene pridnosti. Na dan poroke so se ženin in njegovi svati odpravili po nevesto. Ta se je lišpala do zadnjega trenutka, da bi bila ta dan čim lepša. Svate pa je pred hišo ničkaj prijazno zaustavil hišni oče. Poskušali so mu razložiti, da so prišli po nevesto, a oče se ne da in pravi, da pri hiši nimajo neveste. Na pregovarjanje svatov pa jim ponudi nekaj žensk različnih starosti, ki jih svatje seveda ne sprejmejo. Je dobra? Kaj pa že boljš, ja. Pa je ta prava? A doma ne. Na koncu se hišni oče le omehča in pripelje ta pravo nevesto. Ta je ta prava, ajde. A ta pa je, ta pa je. Z blagoslovom oče nevesto izroči ženinu in mlademu paru da še nekaj za skupno življenje pomembnih napotkov. Svatje se z nevesto odpravijo od hiše, a ne pridejo daleč, saj jih na koncu vasi čaka šranga, ki so jo postavili vaški fantje. Kot pravijo, dekleta iz njihove vasi ne dajo kar tako, saj so jo marsikaj naučili in zato mora ženin plačati. 2 para težkih gul od 1000 tukaj, v goldinari. Sledi dolgo pogajanjem, saj se ženinovi svatje trudijo čim bolj znižati znesek, ki naj bi ga odšteli vaškim fantom. Na koncu si le sežejo v roke in fantje odstranijo šrango ter nazdravijo mlademu paru. Veselje je veliko, saj je tako odstranjena zadnja ovira na poti do oltarja. A vedno ni bilo tako. Starejši Semičani se še spominjajo dogodka, ko se niso dobro dogovorili, šrango niso plačali in so šli ženih in neveste in svatje po orani njive na glavno cesto. Tokrat pa je šlo vse gladko in Lidija Petkovšek ter Jure Medic iz okolice Ljubljane, ki sta se kot 29. par resnično poročila na Semiški Ohceti, sta si lahko obljubila večno zvestobo. Najprej na civilni poroki pred semiško županjo Polono Kambič, nato pa še v bližnji cerkvici svetega Mihaela. Svatje so ju veselo pričakali pred cerkvijo in nato nevesto pospremili na njen novi dom. Ob poti so gorele slamnate bakle, ki so jih, tako kot nekdaj, v znak dobrodošlice prižgali bodoči sosedje. Nevesto so prenesli čez prag, kjer jo je čakala hišna mati. Mati, me sprejmete za svojo hči. Sprejmem, če ti mene sprejmeš za svojo mate. Ga, mati. V znak prijateljstva spijeta zdravico in se poljubita. Nato mati nevesti izroči kruh in burkle ter ji tako prepusti ognjišče in skrb za družino. Na koncu ji v naročje posadi še na kolenče, za mušter, kot pravi, z željo, da bi rodila veliko zdravih otrok. Nevesta vse poslušno sprejme in svatovsko veselje se začne. Naj se speljuje, naj se spelja, saj ženin za drugega da. Semiška folklorna skupina je izbrskala in ohranila še veliko svatovskih pesmi, ki so nekdaj obvezno sodile na kmečko Ohcet na semiškem koncu, tako kot harmonika in bršljanov list. Ob petju in plesu čas hitro mine in napoči trenutek za obdarovanje mladega para. Svatje pristopijo k daru in ob prepevanju obredne pesmi obdarujejo mladoporočenca, da bi jima pomagali na začetku njune skupne poti. Nato pa sledi veselo rajanje, ki je nekdaj trajalo tudi 2 dni.